smo seveda, da smo tukaj v prireditev Kule, in potem se pogovarjamo o zaposlitvenih možnostih, izkušnjah antropologov in novo prakse, antropologov in seveda. Zdaj, današnja tema pogovora je delo etnologov, oziroma antropologov z nečim, kar imamo odnosi z javnostjo in z nama, z Natalijo, ki bo ravno tako dobila današnjo pogovor skupaj z mano, sta Katarina Krkov-Ljubner na drugi strani in pa za Remo. Obe zaposleni etnologini z metodovne antropologije v teh okvirje. Odnosov za javnosti, Katarina na delu, Zala v Štefanski šolski, Zalogi šolski košarkaška liga Slovenije, EŠKR. Zdaj predam v prodavno sedo, tudi je tudi nekaj vprašanj, da je vse in nekaj stročnic. Zadeva, ki se imenuje odnose za javnost, je... Se slišamo? Zadeva, ki se imenuje odnose za javnost, se je začela nekako v začetku 20. stoletja. Zadeva? Zdaj pa jaz malo bolj čudno slišim tukaj. Skratka, improviziramo, nekaj kot vedno. Se je začela v času prve svetovne vojne pravzaprav, ko so predsednik Wilson in njegovo vodstvo v Združenih državah Amerike se soočili z velikim vprašanjem, kako leta 1915 prepričati Združene države Amerike oziroma državljane ZDA, da naj stopijo v vojno v Evropi, s katero niso imeli nič. In v nekaj mesecih jim je uspelo za eno veliko močno propagandno ofenzivo prepričati ameriško javnost, potem pa seveda tudi ameriške državljane, da je ta poteza dobra na mestu. Nekaj so se naučili določenih tehnik to vrstnega delovanja, se je izkazalo seveda v 20. in 30. letih, da so učinkoviti načini, seveda komunikacija za javnosti, najprej predvsem v interesu kapitala in kapital je zelo hitro pograbil tehnike, ki so jih razvili med vojno, tehnike propagande, da sem bolj natančen, in so začeli seveda intenzivno uporabljati takšne in drugačne pristope za pripričevanje najširših množic, kaj vse zanje potrebno. No, po drugi svetovni vojni se pa to vrstna dejavnost razdeli na tisto, ki je povezana z interesi kapitala in politike, na drugi strani seveda z interesi tistih, ki tega nas potrebujejo. Tako da imamo danes pravzaprav skoraj da več potreb po stikih z javnostjo v organizacijah, kot so mirovniške organizacije, organizacije pomoči tretjemu, četrtemu svetu, različne akcijske skupine in pa seveda temu, če rečemo, nevladni sektor. Naprav na tem področju pa vidimo v antropologiji možnosti skupnega delovanja in nastopa, v katerem na eni strani lahko seveda brez večjih problemov sodelujemo v nečem, kar se imenuje gospodarstvo, na drugi strani pa seveda v javnosti. Skratka to, da z uvodno način opredelili tisto polje, o katerem govorimo. V socialističnih državah smo pa to zadevo imenovali agitacija in propaganda, agit-prop. To je že zelo oddaljena preteklost, o kateri marsikdo noče nečesa slišati. Zdaj, preden prepustim potem na koncu še mikrofon Natalije, bi vendar ne postavil te dve začetne vprašanje kolegica Nazarja in pa Katarina, ko se potem predata mikrofon naprej. To je vprašanje, ne? Mislim, da je približno 10 let, kaj ste trenirali, kakšne so vajne izkušnje v tem vajnem življenju, v katerem se mora etnolog za etnologinja priboriti svoje proste pacance? Živijo, najprej sem se ti. Že, kot koliko
Rad bi, če odgovorim na tvoje vprašanje, pol lahko rečem sam, da se moš pač vrš tu vodo poplavati. Vse to se ne znamenila, glede na to, da sem v teh zadnjih 10, 11, ali koliko letih, kar si pač nisem več na faksu, nekako delam zadnjih 8 let, 9 let delam v prijavi, prej sem delala nekaj drugega. Jaz pač se vedno oziram za novimi stvarmi. Jaz nikoli nisem, da bi se, ne vem, obesla sem na eno stvar. Tako da, če mi pride nekaj novega, pa če vidim, da je možnost, jaz pač grem. Isto sem šla v PR in verjamem, da v PR-u ne bom ostala, da bom šla nekam drugam, ampak pač neko novo možnost. Tako da, jaz vam pač vsem na srce polagam, da ne vem, bodte odprti za vse stvari in jaz mislim, da je to receptno. Živjo? Jaz bi se zadeve lotila malo bolj strukturirano. Najprej bi dala profesorju Rajko to eno repliko, ne, jaz bi rekla, da se PR ni začel v prvi svetovni vojni, ampak da je PR stvar dvornih igr. Tako bi šli še malo nazaj, bi rekla, da so PR vaške upravljivke, ne? Se pravi, v vsaki človeški skupnosti imamo PR, ne? To je to, a si jo videla? Si jo videla, ne? Ja, nove rože pa to, ne? Tako se to je že prva stopnja. Potem imamo pa bolj sofisticirane stopnje, to so pa dvorne igre, ne? Tam se pa začnejo že spletke, mogoče so že kakšni umori, odstavitve in tako naprej. Skratka, jaz bi rekla, da zgodovina PR-a je tako dolga, kakor človeštvo samo. V različnih obdobjih življenja pa človeštvo pa dobiva različne ime in zdaj nosi sofisticirano ime odnosi z javnostmi. Če vas to, ta zadeva zanima, vas vam priporočam, da se že kot študentje prostovoljno javite ogabna beseda, tudi ogabna zadeva, ampak tako pač to je realnost, ker je profesor rekel, da ne vem, to omenim. Da se na začetku prostovoljno javite, recimo in predvsem, tako kot smo rekli, mirovniške organizacije, ali se pravi, kakšno društvo za pomoč ženskam, se pravi, nevladni sektor. S tem, da morate tudi se zavedati, da marsikateri nevladni sektor seveda tudi je dvorna igra svoje vrste. Kakopak? Zaradi tega, ker seveda vsak lobira za svoje interese. Tukaj smo še pri eni temeljni besedi odnosov z javnostmi in to je lobira. In to pravzaprav odnosi z javnostjo so. Čeprav lobiranje in lobisti so seveda na višjem nivoju, ne, se pravi tisti, ki se srečujejo z, bomo rekli, agents of power, ne, prav, ki ne bi se z najvišjimi vladi, predstavniki gospodarstva srečevali, to so lobisti. Tisti, ki pa deluje na področju odnosov z javnostmi, pa deluje, bom rekla, eno stopno nižje. Zakaj in kako kot antropologi in antropologinje lahko delate ta poklic? Jaz bi predvsem rekla, kje je naša prednost pred pravniki in pravnicami, pred novinarji in novinarkami in drugimi, ki prihajajo iz družboslovnih ved, je ta, da nam naš študij da res vpogled v človeško družbo in mislim, da nočem, da zveni naduto, ampak mislim, da nam pač naš študij mogoče eno višjo stopno empatije in večjega razumevanja za procese v družbi. Medtem, ko način študinja in pač razumevanja družbe, bi rekla, drugih smeri je drugačen, a ne, se mi zdi, da antropologija pa s tem svojim terenskim delom in pristnim stikom seveda z so udeleženci naših terenskih raziskav poda čisto en drug pogled in se mi zdi, da je to za odnose z javnostmi velik plus.
kaj se boste mogli naučiti, so določeni obrazci, določene tehnike, se pravi, kaj je to obvestilo, ne se pravi, so ti obrazci, ne, kako se napiše, čist tajniška dela, da se tako izrazim. Ne. Morate vedeti pač čisto določeno izrazoslovje, da ne napišete, ne vem, novinarska konferenca ali pa tiskovna konferenca, to so pač, ne. Ampak seveda bistveno je pa vedno sporočilo. In morate se zavedati, kot sem že na začetku povedala, vaška upravljivka in potem dvorne igre, prvi element odnosov z javnostmi je zelo plitek in to je vizualni izgled. Prav vizualni izgled v sami, vizualni izgled poročila, ki ga boste napisali. To ne pomeni, da morate biti visoke, pete, trajne in tako naprej, ali pa da morate na zlatem papirju napisati, ampak vsekakor, da se držite določene forme, oziroma, da če boste odstopali od forme, morate vedeti točno zakaj in kaj lahko s tem dosežete. Morate pač malo premisliti, ne? Jaz mislim, da bi da mogoče najboljši, da mi vi nam poveste, kaj koga zanima, kakšen sektor, pa bi mi mogoče lahko tudi odgovorili na to. Drugače pa jaz vam lahko povem številne grozne zgode in zgode. Ne toliko z dela, ne, ker moram reči, da sem jaz prej, jaz nisem prišla na delo, ne, ker bi poznala ta strica na delu. Pravzaprav enega strica sem poznala, mislim ne krvnega, ampak ne, nekoga sem poznala. Ampak to osebo sem pa spoznala, ker sem delala PR za študentski festival vizualnih umetnosti Magdalena, ne. To pride iz vsega, skratka, ne, sem preko tega spoznala ljudi, ta človek je prej delal na Mladini, potem je delal na Delu in, ne, sem tako prišla, ampak skratka, sem delala že prej za Mesto žensk, sem delala za Magdaleno, sem delala za festival Break 21, ki je bil tudi v okviru šova in K4, skratka, ko potem spoznate ljudi, ne? Nisem delala prosto volno, da so bili še zlati časi. Če ni druge možnosti, pač saj da spoznate ljudi, ki se kakor pa ne izpravljajo. No, ampak hočem reči, da bistvo, kar sem se naučila, sem se prej, ker potem, ko sem prišla na delo, deluješ ti avtomatično z pozicije moči. Ker imaš dopisni list, kjer je gor glava nila. Čist drugače, kot če kličeš cene nevladne organizacije in prosiš za denar. Hvala. Recimo, to je lepa zgodba, kako priti do službe, recimo, na nek pošten delov način. Mene recimo zanima, kaj vama lahko praksa in samo delo, oziroma samo študij in samo znanja, ki ste ga pridobili v času študija, kako vama lahko pomaga pri tem delu? Mislim, pristopate s kakšnim posebnim odnosom, recimo, zavzemanjem za manjšine, marginalne skupine, recimo, mogoče na tak način, ali pa mogoče, če ob delu, ob samem delu skušate izpostaviti res te občutljive teme, ki so za javnost mogoče manj popularne, oziroma manj, izkušajo nekako potisniti na strano. In zanima me tudi, ne vem, mogoče, če lahko izpostavite, kakšne so lahko prednosti antropologa, ki dela v PR-u pred samimi novinarji. Zdaj, to tvoje drugo vprašanje, mislim, da se je nanašalo na to, kaj lahko izpostavljaš, je pa zelo odvisno od tvoje, te neke primarne funkcije, ki jo pač imaš. Recimo, jaz trenutno delam pač na zavodu za promocijo športa med mladimi. Spravi, jaz se zdaj trenutno ne morem ravno ukvarjati z temi marginalnimi stvarmi, čeprav tudi na to je na nek način marginalna stvar, recimo promocija športa med mladimi. Ampak dejansko ti si v službi nekoga, ne? In ti dejansko moraš sporočati tisto, kar želi nekdo zadaj. Ne? Nisi ti sam
PR-ov zaradi tega, da boš pač na nek način glasno vpil svoje mnenje. Tebe dejansko nekdo plačuje za to, da glasno vpiješ pač mnenje neke inštitucije. Tako da na tak način pač jaz to vidim. Kak se pa tiče tega, kako uporabiti neka čista znanja, ki smo jih dobili v, na faksu, verjetno vsak, ko zaključi študij, so ja malo izgubljen, malo neizkušen, malo se boji, kaj se je mogo življenje prineslo. Jaz zdaj lahko rečem, da mogoče že to, kar je Katarina prej omenila, vsi ti naši kontakti, ki smo jih imeli na vseh teh terenih, na vseh teh, celo to je en velik plus, da znaš ti pristopiti k človeku, k ljudem, k skupinam, da se znaš pogovarjati, da ti ni strah, da si odprt, da si upaš. To so recimo sami plusi, ki ti lahko vpijajo, kar koristijo in ki jih tudi, vse kak se jaz spominjam pač naših študentskih let, to smo dobili. Plus seveda vse ostalo, kar ti pač študi kot tak nudi, ves pregled nad vsem tem, kar je že prej Katarina omenjala. Tako da, da to. Bilo je pa še eno vprašanje, mislim, da so bila tri, kaj je bilo pa že čisto ta prvo. Sem jaz malo pozabila, se ti spomniš? Ne, mislim, da je bilo vprašanje še, ne, to Marka, ne, ne, se ti povedala. Vse ti povedala, ne, vse ti. Kaj se zgodi, če se tako zmedete? Prosim? Kaj se zgodi, če se zmedete med podajanjem informacij? Dobro vprašanje. Zimproviziramo, po moje. Predlagam, kako ti že mi? Nika. Nika, pusti dolge lase, pa pol tako narediš. Obrstite. Malo hitano. A ja, veste to, ja, moram izkoristiti. A veste, kaj je razlika med Borutom Pahorjem in Miškom Krancom? Ker Miško Kranc pove, kaj so mu strici povedali. Dobro, zdaj bi vas vprašal pa, eno zelo banalno stvar seveda. Ki bomo ves čas srečevali. Prvo je to, mi seveda v tistem času, ko ste še vedno študirali tako približno 10 let nazaj, ne, še nismo tako intenzivno širili recimo temu študijskega programa v teh smerih, v katerih ste kasneje našli zaposlitev. Pa me zanima, kaj ste takrat na nek način kaj so vaše generacije pogrešale pri študiju, ki bi vas vedla to noto. Še bolj me pa zanima, koliko pa še vedno poznate kolegov, kolegic, ki delajo na tem področju, zdaj če sem samo omenjen na stike za javnost ali pa na podrobi javnosti. Jaz sem pač malo na prevence posvetila na vsem pobicam in nisem odgovorila sploh na vprašanje. Prvo bi tist, kar sem rekla, kaj je posebno, bi rekla ta empatija. Drugo, pač kaj si vprašala, jaz, čeprav sem delala za pač, no tako bom rekla, zelo uradno inštitucijo, kukar je delo, jaz sem vedno našla možnost, da sem zagovarjala svoje osebne stališča. To sem vedno lahko vpeljala v svoje delo. Jaz mislim, da z nekaj iznajdljivosti je to mogoče in mislim, da nam kot antropologov in antropologinjam je dana ta možnost in znanje, da tudi pač prepričamo tudi svoje nadrejene v to in jim pač povemo, da bo to za njih boljše, ker dejansko je, se mogoče lažemo ne. Kje imaš Imela sem tudi za direktorico psihopatinjo, sociopatinjo, res.
ki je prišla in eno delikvent, ko je prišla policija, no, skratka vse se dogaja. Ampak vsak ga lahko pokličeš, tudi take. Ne, to čisto resno govorim, pač, lahko se vse dogaja, mi smo imeli policijske ovadbe, da pač eno direktorca davi, poddirektorca, vse sorte se dogaja. Skratka, borne igre sem omenila, vaške upravljivke, ne brez razloga. Tudi v elitnih, ovalnih in takih in drugačnih pisarnah se to dogaja. Mogoče, kar jaz zelo pogrešam in še vedno pogrešam, in to sploh ni stvar našega oddelka, ne še vedno rečem našega, na Zavetiški 5, kjer mislim, da je izjemno kakovosten študij, kar jaz še vedno pogrešam v antropologiji, je to kot celoti, je to, da je vsa silna intelektualna moč usmerjena v tako imenovane marginalne skupine. Nihče pa ne nadzira in ne analizira, se pravi, res višjih slojev, tudi lobistov. Imamo kakšno antropologijo lobistov? Imamo mogoče kakšno antropologijo vrhunskega PR-ja? Ne, teh stvari ni. To se mi zdi velik manko in na nek način tudi vidim, pa bom namenoma to besedo uporabljala, ker je tudi Arthur Kleinman, medicinski antropolog, uporablja, to je morala. In bi rekla, da tukaj vidim pomankanje morale, bom rekla, v antropologiji kot znanosti, ker se mi zdi, da s tem, ko se usmerja v samo marginalno, lahko dela tudi škodo. Ker se mi zdi neprestano poudarjanje marginalizacije nekoga, obukosti nekoga, izdrinjenosti nekoga, je to lahko tudi problem. Kajti, če bi mi tudi razumeli bolj vzvode moči in odnosi z javnostjo, oziroma PR je vzvod moči, mislim, da bi lahko pač prispevali bolj solidarni družbi. Glede na to, da sta etnologi in antropologi, kaj menite, da delate mogoče drugače od PR-ovka, novinarka, pri svojem samem delu? Oziroma, je mogoče sam pristop drugačen, ne glede na to, da imate nad sabo tako rekoč nadrejene, recimo. Koliko je dejansko res to, da lahko izraziš še svoje mnenje? Da mogoče ni res to tako, kot ste vi recimo, ko ste rekli, da delo, da preden stvar daš in preden se objavi, verjetno gre skozi nekakšen pregled in se vse skupaj pregleda. Koliko je še to recimo, ali mogoče še, da se cenzira na nek način skoraj, oziroma da se objavi res dejansko to, kar sam se sporoča. Ne vem, mislim, mogoče rečem iz dveh različnih izkušenj. Jaz sem pač prej delala 7 let na delu revije v PR službi, kjer pač se je tudi stvari dosti bolj ostre, dosti drugačne, kot recimo zdaj. Kljub temu, Katarina, da ti pravi, že takega prepričaš, včasih imaš nasproti sebe pač vola. Šel. In jaz sem imela to smolo, da sem pač res delala z nekom, ki se v enih stvari pač ni dalo dopovedati, v končni fazi je družbo trpelo tako daleč, da je danes ni več. V bistvu sem zelo vesela za to izkušnjo, ker moram reči, da sem se v tistem času veliko naučila. Predvsem sem se pa naučila, kako moraš znati včasih tudi stopiti nazaj, zato da sam sebe v tem poslu ne prizadeneš. Ker vedeti morate, da v tem poslu ste zelo izpostavljeni, lahko tudi včasih napadeni, zaradi tega, kot pač predstavljate, ker ste pač tisto okno, ki je med zunanjostjo in pravnostjo. Ste prvi stik pač z
zunanjega sveta s firmo. Na vas lahko preleti marsikaj. Jaz pa še ena kolegica etnologinja, ki bi mogla danes sicer tukaj sedeti z nami, pa je pač žal ni, Irena Kolenc. Sva v tistem času, ko so delo revije propadale, sedele v pisarni in so šle krizni PR in tista izkušnja ni bila, mislim, ni bila lepa. Zdaj pa delam recimo kot PR-ovc ene zelo, zelo, zelo male celice, hkrati delam tudi kot urednik in sem v bistvu na eni strani v bistvu imam zdaj drugo izkušnjo, ker prej sem bila iz PR-a od dela revij, enega velikega podjetja, na katerega so se ljudje obračali, ker so nas potrebovali. In si bil v bistvu ti tam, si bil nek vratar, ja. Si spustil naprej tisto, kar se je tebi zdelo, da pač je vredno spustiti naprej. Zdaj sem na drugi strani, kjer moram dejansko pa promovirati eno to našo malo celico, zavod ŠKL, zavod za promocijo športa in se dejansko trudim, da pa prepričam vse te neke velike firme, kot so danes Krater Media, Delo, za razno razne objave, za razno razno pomoč, tako da dejansko poznam obe strani. Ne vem, kaj je bilo pol še drugi del. To sem še hotela reči, da imam pa zdaj tudi možnost, ker imam, delam s človekom, ki mi popolnoma zaupa. Zdaj direktor, ki ga imam zdaj, mi popolnoma zaupa in dejansko ne gleda več mojih PR-ov, ne gleda več. On je pač zadovoljen s tem, kak sem jaz v enem letu, kam sem jaz zavod zapeljala, ker so pač dejansko so eni rezultati, ki so vidni, ki pač se dela, se govori. In fajn je, ko imaš recimo res človeka, ki ti zaupa, s katerim lahko delaš. Ker predhodna izkušnja je bila pač taka, da direktor enostavno ni zaupal. In potem je pač težko, no. Tako da jaz trenutno ne doživljam nobene cenzure, nič takega, sem jo pa doživljala. Aha, lahko nadaljujem? Ne, ta izkušnja, no, jaz sem veliko obratno zgodbo, kot sem vam že povedala, ker jaz sem pa najprej delala v nevladnem sektorju, kulturnem in potem za delo, veliko obratno kot Zala. Se mi zdi pa zelo pomembno to, kar je Zala povedala in tudi, kar recimo manjka ne samo antropologiji, mislim z antropološki ped, ampak celotnemu študiju v Sloveniji, kakor je meni znano. In to si pa se pravi medsebojni odnosi v podjetju, kaj se dogaja. Tudi na delu sem bila jaz priča seveda vsem tem političnim aferam, razno raznim. 5 direktorov prave sem omenila, 7 direktorjev marketinga, kjer sem delala, gospodarski kriminal, politični kriminal. Res ogromno pritiskov, tako da tega se morate zavedati. Ne? In morate pa sami sebe znati tudi kot psihofizično oceniti, kaj zmorete, kaj ne zmorete in seveda, če vam štrajka zdravje, se morate omakniti. Tega znanja pa da dobite na fakulteti, pa bi bilo fajn, da se vsaj to piše, ne? Hvala za tole, ja sem prav nekaj takšnega sem prav vprašal, ne? Če imamo na eni strani delodajalca, na drugi strani javnost, ti si pa nekje vmes, ali točka, ne? Kje jemlješ potem tisto pozicijo, ki rečeš, komu si odgovoren v nekem trenutku in kje je tista zadnja točka, na katero še lahko greš pri recimo temu pretvarjanju, kadar se treba pretvarjati? Težko vprašanje na nek način. Mislim, zdaj ti lahko verjetno odstopiš v čisto istem trenutku, ko ti nekaj ne paše. Ne? Zdaj drugo je potem spet kruta realnost, ki je zadaj, ki vsi smo ljudje, vsi smo krvavi pod kožo, vsi smo občutljivi,
mogoče slišalo zelo banalno, ampak konec meseca moramo vsi pač poravnati neke račune. In potem, ko imaš zadnji mogoče še eno razčaj, pa enega malčka, pa še kaj podobnega, pa še kaj kak kredit, potem te včasih mogoče pač ta kruta realnost prisili, da greš tudi čez to mejo. Zdaj, jaz sem imela veliko srečo, da sem v bistvu v tistem času, ko so se te najhujše stvari dogajale v moji bivši službi, bila doma v družinskem kokonu z mini malčico in sem se nekako umaknila in tem, ko sem prišla nazaj, so bile stvari že odvite, ad acta, končane in se je pač moja pot nadaljevala drugje. Ampak jaz sem bila takrat odločena, da se pač teh zadev ne grem več. Se pravi, ja, nekje je meja. In pri meni je bila pač ta meja, ko se je začel pač zgodba, ki se je odbijala z delo revijami, prioritacija z denarjem, pranje denarja, levo, desno. Tukaj si pač potem rečeš, dobro, to je konc, jaz se tega ne grem več. Nekateri seveda, ki pa pač niso tako odvisni, lahko pač to rečejo že prej, ne? Jaz mislim, da je zadnja meja, ko vi ne morete recimo spati, pa če pač je to za vas moralno nesprejemljivo. Jaz, če je kaj tazga bilo, na srečo ni bilo, ampak če kaj nisem hotela delati, jaz tudi nisem delala. To je pa čisto odvisno od tega, kako se tudi pozicionirate. Tudi čeprav ste mlajši, ampak jaz mislim, če pokažete odločno stališče, jaz mislim, da je bolj, da je človek odpuščeno ali pa da se najprej pozanimate, če boste lahko še dva meseca preživeli, ampak hočem reči, da jaz vsem tem času sem res videla ogromno zdravstvenih težav. Tako da v bistvu res s tem se ni zahecati. Sliš, to je zelo banalno, ne? Ampak, mislim, s konec koncev, ne, vsem, kar smo mi dve delali, ne, so vsem del revije in je pač, je gospodarski kriminal, je pranje denarja, so politične, ampak se prav nobenega življenjsko ne ogrožaš. Zdaj, če bi premitveni za klinični center, pa da ne vem, prodajo notranje organe, take stvari, ne, tukaj mislim, da ne, ni vprašanje, kaj bi človek naredil. Pa se iz moga odločiš, izpostaviš, kakorkoli. Še nekaj bi rada povedala, zelo pomembno povezavo, ki je tukaj izpuščena. Zelo pomembno in se mi zdi, da jo morate vedeti, če bo kadarkoli to počeli. Midve sva delali za dve močni podjetji za dolgo tradicijo v slovenskem prostoru in tukaj ni težav. Večino odnosov z javnostmi pa trenutno opravljajo oglaševalske agencije oziroma agencije za odnose z javnostmi. To so pa plačani morilci, v narekovajih, brez narekovanja, beseda ubija. Oni upravljajo pa seveda tudi takšne naloge, o imenih ne bom, ampak vem za osebo, ki je enostavno izstopila iz dobro plačane službe, to že pred 7 leti, v oglaševalski agenciji, kjer se je delal PR, njihov naročnik pa je bil Lafarge. Se pravi, nekaj znotraj za odnosi z javnostmi so tudi to. Ne samo delava osebna sveta, Janina, ženska, je tako dobro, če je Katarina, ki je pa izgubila ali pa ne, ne? No, ben ne bo, mislim. Ne? At the end of the day. Ampak če so pa to take stvari, ne vem, zavod za transfuzijo, Lafarge, to so pa, jaz mislim, da če ste antropologi, in morate si čutiti bez prijeti. Hvala, si točno to povedala na konci, ker me je nekoliko mučno. Torej, meje so za antropologo tudi. Jaz bi šel biti zelo preprosta nadaljevanje, kako izgleda vajen delovni dan. Čist najenostavnejši način, če lahko pojasnim, da se predstavljamo konkretno, kako to potrebno.
delovnik, ki je v bistvu zdaj tak zelo fajn, zelo na izdi. Zato, kak si ga sama delam. Kar dejansko pomeni 24 ur na dan, 7 dni na teden, ampak ne v kosu. Tako da ja, dejansko je pač treba malo pregledati časopise. Ta prva stvar, ki je, se odpre računalnik, pač prešnopa vse, prešnopa spletna stran, prešnopa, pač jaz urejam trenutno tudi našo spletno stran, Facebook profil in pa revijo. Tako da je to mogoče ničke drugače, kot čisto PR, ker je vseeno mogoče zdaj nam je svečil prioriteto na uredništvu kot, kot na, na, na samem PR-ju. Potem pa pač sledijo tiste delovne naloge, ki, ki nekako, nekako imaš razno razne sestanki. Recimo, če imaš neko stvar za, za spraviti v javnost, to pomeni par ur telefoniranja razno raznim novinarjem, prositi za intervjuje, prositi za objave, pripravljati, ne vem, neko sporočilo za javnost, pomeni skomunicirati z direktorjem, z izvršno direktorico, vmes je še par telefonov, še kakva nepomembna stvar. Skratka, čisto, ne vem, tako busy, simpatično zgleda, ja, ni, mislim, jaz nimam nekih, nekih hudih problemov. Je bilo pa včasih, ko sem delala na delu revije, seveda, dosti bolj, dosti bolj nervozno, no. Če, mislim, ker vedeti morate, da, da PR zna biti tudi zelo nervozen, zelo hektičen, zna se včasih zelo motiti, zelo moš hitro odreagirati, vnaprej misliti, vnaprej predvidevati. Te stvari so zelo pomembne, no. da znaš to jaz mislim, da je res zelo pomembno, da se znaš hitro obrniti, da veš, na koga se v določenem trenutku obrniti, kam, kam kaj poslati, da pač dosežeš čim večji učinek v nekem trenutku. PR vedno vključuje tudi uredniške stvari, se pravi zbiranje podatkov, prevajanje, oblikovanje sporočil in seveda zelo pomembni orodji so spletno komunicirane družabno mreže, kot so Facebook in Twitter. In predvsem odnosi z javnostjo pomeni tudi to, da tisti, ki to počne, ima nek zastavljen cilj, kakšen ne bi bili rezultati tega. Se pravi, da čim več ljudi pride, da čim več ljudi za to zve. Jasnost komunikacije in pa mogoče, če bi pač kakšno družbeno kritično temo izpostavljate, da jo pač na ta način predstavite. In da če želite, da ne vem, če pride, ne vem, na Magdaleno en predavatelj, ne vem, iz Srbije, pa pač govori, ne vem, o povojni kulturi mladih v Srbije, koga boste poklicali, da boste znali povedati, kaj ta človek želi predstaviti, tudi novinarju, da boste znali izbrati pravo edicijo, ker ne bo ta človek predstavljen. Ne, to morate imeti pač tako pregled nad medij, da ne boste vlih v demokracijo rinali, kar še vlahne socialista, naprimer. Kolega, kaj ste pa vi hoti vprašati? Jaz sem se hotel prej navezati na to, o čemer ste govorili o odgovornosti, pa me zanima, kaj po vprašanje etike? To je isto, morala, etika, odgovornost. Pravi, vas daj peče vest? Mislim, da mi dve vse niso imeli nič tacga, to hočem reči. Mi dve so bolj gledali, kaj drugi počnejo in naj je bila tega groza. Reči, da bi pa mi dve kaj mogli početi, saj nisva, ne? To je ta razlika, hočem reči, ker tukaj pa po moje treba pol mejo potegati, pa boljš, da čistoš. Mislim, ja, tako pa pač pol rečeš. Jaz mislim, da to je absolutno meja. Ker ko moš ti početi res nekaj slabega? Ker mi da so bile bolj obedve priča, da so najni nadrejeni ne, mislim, to je drugo, ne. Ti ne počneš tega, ne. Niti v javnosti ne povzročaš nekaj konkretnega razdora. Se pravi, mi smo bolj gledali, kako so šli kučki znali. Se
Se pravi, obtožbi, recimo, če je tožba pijara na srka institucija ali posameznika? Če je tožba, recimo, pijara institucije na srka na koncu institucija ali je odgovoren posameznik, posameznica? Recimo, jaz imam tukaj konkretne primere. Vem za eno mojo bivšo direktorico, ki tudi dela seveda za oglaševalsko agencijo. Jaz sem priporočen, da se jih izogibate, resno. Boljš, da greste v kakšno neodvisno skupino ali karkoli. Je pač delala za enega predsedniškega kandidata še pač nazaj in naredila eno napako, ampak odgovornost nosi definitivno agencija. Posameznik je lahko pač tako diskreditiran, ampak niti ne toliko. Ne? Slaba luč je pa vedno potem na tega, ki je to najel. Mi pa izpostavlja v luči aktualnih dogodkov, pa so bila ta pisma gor, strici, dol in tako naprej. Je bila v dnevnikovem objektivu v soboto objavljeno pismo spomenke Hribar, Borutu Pahorju iz leta 2011, kjer ona njemu svetuje: Borut, saj vendar sem ti rekla, ne pojavljaj se ti toliko v javnosti, ne? Ko so same slabe novice glede dela vlade, vendarle ne gre en PR, ne? Se pravi, te lahko uporabljajo kot ščit. Tukaj se predvsem bo na vas, ker pač poznam, spet ne bomo o imenih, ampak poznam ljudi, ki so primorani delati za take pač visoko oktanske politike ali osebnosti. Tukaj gre predvsem spet za to psihofizično zdržljivost, da bi pa prav vas kdo kot osebo z odnosi z javnosti, da bi vi vendarle nastopate v imenu. Prav vas lahko ta oseba odpusti in tako naprej, da bi pa vi kazensko bili prav odgovorni, pa ne, ker vi ste podaljšana roka. To so moje dosedanje izkušnje. Gre pa za izjemne napore, ker prenašate pa vso to čustveno in mentalno kritiko, pa seveda se lomi pa vse na vas, temu se pa ne da izogniti, ne? Ampak mislim, da kazensko, ker če tebe nekdo boži, da to poveš in tudi se on odloči, ti... Dejansko, seveda nastopaš v imenu. Ampak to, da se pa kill the messenger, to pa ostaja. Imate tudi nekoliko pač drugačno mnenje o samih medijih. Glede na to s prejšnjimi izkušnjami mogoče, pa če bi lahko to, če se da, mogoče navezati na aktualno problematiko. To, ne vem, na kakšen način lahko sami robi potem vplivajo na delo. Posebej pravja PR. Ja, zdaj definitivno oseba, ki upravlja PR, kot sem že prej rekla, ga pač upravlja za nekoga, ne. Ti ljubi seveda so. Zdaj, kar se tiče trenutne problematike, trenutnih težav v Sloveniji, trenutnega sporočanja, jaz mislim, da ja, mediji mogoče malo celo so v krizi. Vidimo tudi, da ne vem, meni se je zdelo recimo, mogoče, da se vrnem še čisto, ne vem, malo nazaj, mogoče 2-3 mesece nazaj, ko je bila ta afera z, da pustimo mogoče politiko danes ob strani, ker ne vem, jaz ne bi, če lahko, kak se mi ne da več. Ampak recimo zanimivo mi je bilo 2-3 mesece nazaj zadeva z Rodetom. Ko je Delo prišlo ven pač z zgodbo Rodeta, da ima sina, imeli naj bi dokaze, vse to, na kar je Romana Šeruga kot urednica Dela odstopila. Zdaj,
verjetno ona kot urednica, mogoče bo to Katarina lahko malo bolj povedala, glede na to, da vseeno je na delu, se je meni zdelo v bistvu malo čudno, ker dejansko je trdila, oziroma so trdili, je trdila, da dokazi so, da mislim, mogla je stati za svojimi besedami, potem pa v bistvu je nekako z odstopom mogoče dala vedeti, da pa vseeno ni imela prav. In to se mi je zdelo, skratka, časopis brez hrbtenice je kar naenkrat, mislim, delo ima itak pač svoje probleme, take in drugačne, pustimo to ob strani, ampak ti kot urednik, če nekaj zapišeš, če nekaj izjaviš, dejansko moraš za tem stati. In ti kot urednik si tudi odgovoren za vse svoje novinarje, za vse, ker dejansko si ti tisti zadnji, ki prebereš časopis, ki pregledaš, ki dovoliš, ki... In tu recimo se mi je zdelo njeno ravnanje popolnoma napačno. Tako da se mi zdi, da lahko res vsak nekako dela že malo po svoje. Katarina, začeli smo temo o težavah, oziroma jaz sem rekla, da mediji imajo, oziroma časopisi imajo trenutno itak težave in sem izpostavila, da se mi ni zdelo prav odstop urednice dela, Romane, ker vsakaj, da boš ti vedela o tem veliko povedati, da dejansko, če je 3 dni prej zatrjevala, da stojite za zgodbo, da to je, da to... In potem v bistvu nekako odstop, da dejansko s tem pokažeš, pač, da urednik je tisti, ki mora stati za svojimi besedami, ki mora stati za svojimi ljudmi in da se mi je zdelo to skrajno neprimerno. Kar, ole, kar. Če boste delali v odnosih z javnostmi, morate upoštevati izzivalna vprašanja, kaj rajš ne. Vrnila bi se na sam začetek našega današnjega srečanja in sicer vaške upravljivke in druga stopnja dvorne igre. Ko je v dvornih igrah Vatikan, vas vabim, da si preberete na to temo zgodovinsko literaturo. To je vse, kar bom rekla. Dejansko gre pri medijih za to. In tukaj mislim, da je verjetno, ko sem jaz študirala še nisem antropologije medijev, ampak jaz ne dvomam, da se v tem predmetu tudi ne obravnava to, kaj mediji so. Zala tiho antropologinja se mislila, da bo še vedela. Tako se že reče to, reče se to v antropologiji structural violence. Romana ni odstopila sama prostovoljno, Romana se bo odstopila to, predsednik nadzorni svet. Od koga dobila nadzorni svet navodila, ampak this is the game. Tako da nič ni tako, kot se zdi. Nikoli ne morate vedeti, po kakšnih krivuljah se bo to odvijalo, kdo koga plačuje. To je dejstvo. Moram reči, da ko sem jaz na delo prišla, tega ni bilo. To se v zadnjih, bom rekla, 4 letih dogaja, se pravi, ko se je nekako, bom rekla, ta, kako bi ti mu rekla, neoliberalni stil vladanja uveljavu, jaz pred tega na delu nisem opazila, tako kot ste verjetno opazili, da bomo zdaj pač en čist drug stil medijev, kakor je ta požar, kako je demokracija, ki so zblatijo ljudi nekaj če... Mislim, tukaj pač potem je... Tukaj v bistvu vse, kar vam priporočam, je, da se pač oddaljite od tega, kakor je možno. Ker tukaj pač ni pravil, dovoljen je napad iz vseh strani in tukaj ni pravil odnosov z javnostmi, kot jih poznamo. Kdor pa te pač stvari malo bolj podrobno pozna,
Jaz mislim, da je zelo pomembno, da so pač izkušnje za samimi mediji, tudi če boste delati, da grem zdaj bolj na praktične stvari, da veste, kako se objavlja, kdaj se objavlja, kako se piše, kaj je uredniška politika, kaj določen novinar spremlja, ne, čist, bom rekla, tricks of the trade, to je treba vedeti, ne. No, se priučiš zelo hitro. Zna malce usmerja, lahko teh obrtniških trikov se da naučiš. Ja, jaz mislim tukaj bolj za pač poglobljene odnose z javnostmi. Zdaj ostalo se bo, da je delo na samem procesu. Razumeti celotno sliko. Ne vem, mene mogoče še zanima, če bi to pot, recimo to svoje delo leta po študiju, če bi to še enkrat ponovila. Oziroma, krati me tudi zanima, skozi ta pogovor, ne, nekako si razbrala, nekaj plusov, nekaj minusov, veliko minusov dela. Me zanima, ali mogoče prej odsvetujete antropologom, da se naj usmerijo to zvrstela, ali pa ne vem, ne vem, kakšno vaše mnenje, kaj nam svetujete? Jaz toplo priporočam vsem antropologom in antropologinjam odnose z javnostmi, kakor tudi novinarstvom. In mislim, da smo prijeli z enim zelo širokim znanjem in empatijo in globokim razumevanjem družbenih procesov, tudi jaz svetujem. Gre pa še za osebnostne značilnosti, imaš rad izzive, spet tako obrabljena beseda kot izota. Ampak zelo dinamično delo, dostkrat kontroverzno, naporno, psihično zelo, ampak definitivno se veliko naučiš v družbi. Tako da jaz in zelo veliko lahko tudi prispevaš, če se za to zavzameš. Ja, tu se strinjam, s Katarino čisto. Odnosi z javnostmi so na nek način te potegnejo. Kaj enkrat padeš ta proces, nekako, oziroma vsaj meni se je to zgodilo, no, potem, ko sem končala zgodbo na delu v revijah, sem imela dejansko odprte možnosti, da bi si lahko iskala službo, pač kjerkoli drugje, ampak me je neka nevidna sila vlekla nazaj v to in sem dejansko pač spet pristala v tem, v PR-u, v uredništvu, v odnosih z javnostmi, skratka v tem nekem bazenu, ki si podaja. Tako da ja, jaz ta odno, mislim, ta poklic definitivno priporočam, če ga boste imeli kdaj možnost upravljati, sploh tako, kot si ti rekla, je, vedno se vam bo nekaj dogajalo v življenju, no, če boste delali, oziroma vsaj na tem kariernem področju, na službenem področju, zna biti zelo zabavno in zelo zanimivo. Čeprav je pa res, da sve zna biti naporno, zna včasih tudi prizadeti tvoje zdravje, vse te stvari znajo biti, tako da jaz sem se zdaj začela, mogoče že tako malo, ker sem zdaj nekih 9-10 let,
sem se začela malo umirjati, malo k sebi obračati, malo početi stvari, ki niso več tako zelo intenzivne. Tako da verjetno nekje na eni točki potem prideš, ko se, ne da se izpoješ, to ne, utrudiš se. Utrudiš se in rabiš vmes nekaj novega, rabiš vmes en predah, da mogoče lahko potem spet zaštartaš ali pa začneš nekaj novega. Jaz imam eno zelo pomembno stvar za povedati, mogoče najpomembnejšo. Tudi antropologija močno potrebuje PR. Antropologija je še vedno zelo premalo poznana in naše znanja so premalo poznana in tudi, če boste delali v akademskem svetu, je potrebno pridobivati sredstva, je potrebno promovirati srečanja in to so znanja, ki pride v antropologiji kot dima na prah. Jaz mislim, da smo zdaj že praktično vse povedali, koliko je še mogoče med vami kakšna ideja, kakšno vprašanje, kakšen preblisk. Imate še priložnost, da izveste nekaj, kar bi bilo lahko uporabno. Sicer pa moram reči, da sem komaj čakal, da boš rekla to, Katarina, kar se zdaj na koncu povedala, da potrebujemo eno rekurzivno schemo. Vprašal sem namreč vmes, koliko nas je, oziroma koliko je naših diplomatov že zaposlenih na tem področju. Zdaj Ireno si je omenila, pa mislim, da še vsaj Špelo imamo, ne? Pa morda, ja, morda še kakšno kolegica v dve, kakšnih pet, recimo, da lahko naštejemo vsega skupaj s temi izkušnjami. Zdaj mislim, da je čas, da se te izkušnje vrne nazaj k nam, ne? In da krati mi začnemo malo bolj aktivno delati tudi na tem, da opogumljamo ljudi, da je hudič ni samo črn, ne? Skratka, hvala, razen če še bi kaj dodali. Jaz bi rekla, Rajko ima moj naslov, elektronski, sem na Facebooku. Če imate kakršno koli vprašanje, tudi na svet pri iskanju službe, jaz sem pač na voljo bom, ne. To. No, mogoče bom še glede tega eno vprašanje. In sicer me zanima, ne, veliko krat se srečujemo z težavom pri prijavljanju na razpise za različne projekte. In me zanima, kako je z izkušnjam pri tem, ali tudi pri vašem delu potrebujete to znanje in gre za način izražanja, zato v bistvu to isto, da znaš pač predstaviti svojo idejo, vse je tudi gre za eno drugo stvar. Medtem, ko nimam ne vem kakšnih slavospevov o študiju v tujini, razen tega, da pač super zamenja okolje, sem pa vse zdi to, kar se je zdaj pojavilo, pa spet ni bil čas v našem študiju tutorstvo, oziroma to, da se menjavajo to znanje, ne, med generacijami študentov, pa da en drugim pomagam, da se mi zelo pomagam, da pač rada bila za to napoljno študentom, če bo kar hodil. Super, hvala vam.